Tisti čas je Jezus rekel svojim učencem: pazite in čujte, ker ne veste, kdaj pride čas. Tako bo, kakor človekom, ki je zapustil svoj dom in šel na potovanje. Svojim služabnikom je izročil oblast, vsakemu svoje opravilo, vratarju pa je naročil, naj čuje. Čujte torej, ker ne veste, kdaj se vrne hišni gospodar. Zvečer, ob polnoči, ob petelinjem petju ali ob zori, da vas ne najde spečih, če pride nenadoma. Kar pravim vam, pravim vsem. Čujte. S prvo adventno nedeljo začenjamo čas priprave na praznik Jezusovega rojstva, na Božič. Božja beseda adventnega časa nas spodbuja k pozornosti in čuječnosti. Najprej k pozornosti. Smo namreč v času, ko se dnevna svetloba vedno bolj krajša, medtem ko bosta noč in tema raztegnili do skrajnosti. To je čas, v katerem človek pogreša luč. Čas, v katerem pogreša toploto sonca in velikokrat tudi toploto medsebojne bližine. Kako hitro se lahko prikrade skušnava, da bi luč nadomestili z lučkami, da bi svetlobo zamenjali za leščarbe, pa tudi, da bi pristnost medsebojne bližine nadomestili stvarmi, ki zabavajo in raztresajo. Človek lahko dobi občutek, da se okoli njega veliko dogaja in da je sredi življenja. V resnici pa se vedno globlje pogreza v nepotešenost. Srce pa ostaja lačno in bližina prazna. Zato moramo biti pozorni, da utvara ne preglasni resnice in nas privide ne zaslepijo za pravo svetlobo. Kajti na začetku začetkov je Bog v kaos spregovoril: bodi svetloba. In iz kaosa se je izluščil kozmos, urejeno vesolje, zemlja, ki jo je izročil človeku za prebivališče. Vendar je človek oglušel za Božjo govorico in se vrnil v kaos greha, v kaos skrivanja pred Bogom in obtoževanja drug drugega. Ko je nastopila polnost časa, je Bog poslal svojega sina. Resnična luč, ki razsvetljuje vsakega človeka, je prihajala na svet. In luč sveti v temi, a tema je ni sprejela. Adventni čas nas zato vabi k čuječnosti, da bi bili pripravljeni na prihod luči, resnične luči. Resnična luč, ki daje življenje, ni žaromet, ki zaslepi in nas pahne v temo, ampak blago osvetli človeka, da opazi samega sebe in je Bogu hvaležen zase. Da opazi brata in sestre okoli sebe in je Bogu hvaležen zanje. Da opazi Jezusovo prihajanje na svet in v njegovo življenje in je Bogu hvaležen za odrešenika. Bodimo pozorni in čujmo, da bodo vrata odprta, da bo naše srce odprto, ko bo prišel Jezus.